Po sedmih letih znova med najboljšimi štirimi nekdani prvak Oplast se je veselil na Štajerskem. Poglejmo si preostale poudarke tokratne oddaje. Napeto v Sevnici, napeto v Soldražici. Ekstrem je imel meč žogico za zgodovinski polfinale, a je Meteor Plast podaljšal serijo. Tretja tekma se igra v Ljutomeru. Uspel je preseči mejo 200 zadetkov v prvi ligi. Sebastian Drobne je najboljši, še vedno aktivni strelec v prvi ligi. Sprehodili smo se čez njegovo kariero. Zbrali smo odzive po drugi tekmi finala pri ženskah. V Videm Dobrepolju pa so se veselili svojega drugega mladinskega naslova prvaka. V zaključku daje pa še spomin na začetke vrhniškega futsala. Siliko v aprilu namreč praznuje 10. obletnico. Pogledali si bomo, kako se je vse skupaj začelo. Sprva pa odhajamo v Sodražico. Zadnji klic za Meteor Plast, potem ko so Meteorji domačo tekmo izgubili z Ekstremom. Morali so na gostovanju zmagati, če so želeli izsiliti tretji obračun. S golom v 17. minuti je Trstenjak povedel goste do prednosti. Srečanje je bilo živčno, sodnik je med drugim pokazal tudi rdeči karton Rujsu. Ekstrem pa je uspel v 32. minuti izenačiti. Akcija se je odvijala na levi strani, streljal je Štepec, ki je dosegel svoj prvi gol v letošnji sezoni. Remi je pomenil, da bodo o zmagovalcu odločali 6-metrovke. Loterijo pa je silovitim udarcem pod prečko začel Goznik. Na to je bil na vrsti Čop. Žoga v eno stran, vratar pa v drugo. Šnofelj se je odločil za tvegan strel po tleh po sredini, a se mu je dobro išlo. Izkušnje pa je unovčil Totošković. Še ena zanesljiva izvedba pod prečko. Meteor Plast je uspešno držal prednost. Rajter je tik ob glavi vratarja poslal žogo v gol, prav tako v levo vratarjevo stran pa je poskusil Gregorič, a je Lorenčič prebral njegov namen. Meteorji so bili v prednosti tudi v naslednji seriji, niso zgrešili. Nekaj malega upanja je rumeno-črnim dal še Debeljak. Najstarejši v ekipi Meteorplasta Ivan Matan pa je upravičil zaupanje in temnovijolični bodo za polfinale igrali še eno tekmo proti Ekstremu, tokrat doma. Trda tekma, sej to je čist nekako normalno v končnici, v četrtfinalu. Obe ekipe zelo kvalitetne, bom rekel, mi smo bili malo slabši v prvem polčasu, pa smo se pol v drugem dvigali in zadeli iz gol. Imeli še kar nekaj priložnosti, ki jih nismo izkoristili, tako da na koncu pač 1-1, nekako se mi zdi, da kar fair. Penali pa, kakor pravi, to so pač loterija in to, kad so oni bili bolj zbrani, bolj so bili kvalitetni v tem segmentu in so zasluženo slavijo, tako da petek gremo še enkrat gor. Smo zadovoljni s sezono, s potekom oziroma z zaključkom, ampak vseeno smo vsi športniki in ko prideš potem v neko tako fazo, ki lahko napreduješ, si zmeraj vsak normalno želi iti naprej v polfinale, tako da mi bomo definitivno dali vse od sebe, pa bomo pa videli, če bo dovolj. Kulo je dvorani, dobra atmosfera. Prvi polčas nama, po drugi polčas njima. V dvorani je bilo odlično vzdušje, prvi polčas je pripadal nam, drugi pa njim. Na koncu smo, kot ste omenili, izborili tretjo tekmo z nekaj sreče. Mislim, da je zdaj psihološki moment na naši strani. Z vročega gostovanja se vračamo domov v zmago. Na tretji tekmi želimo pokazati svoj pravi obraz. Pravo lice naše. Za našo tekmo bi z eno besedo opisal kot težko, z dvema kot zelo težko. In ja, pokazali smo karakter po porazu v prejšnjem tednu, ko nekako nismo uspeli izkoristiti svojih priložnosti in nekako na koncu nesrečno tudi izgubili tekmo. Danes smo bili pravi, na treningih smo res dobro odgarali, se pripravili na današnjo tekmo in res pokazali pravi obraz. Morda bi lahko že prej odločili, malo žalujemo za priložnostmi, po drugi strani pa so goste igrali z igralcem več in bi lahko tudi takrat zadeli. Tako da smo res veseli, da smo iztržili še tole tretjo tekmo in se že veselimo naslednjega petka v Ljutomeru. Na futsal sceni je že 20 let in še kar opravlja svojo nalogo kot v najboljših sezonah. Sebastian Drobne je tudi letos prvi strelec svoje ekipe. Na srečanju proti Bronxu pa je zabeležil zavidanja vreden dosežek. Oh!
To je bil 200. zadetek v prvi slovenski ligi, kar ga uvršča na prvo mesto med še vedno aktivnimi slovenskimi igralci. 2004-2005 je bila Drobnetova krstna sezona v prvi ligi. Svežim povratnikom med elito Sevnico se je boril za obstanek, njegovih 10 zadetkov pa ni bilo dovolj in štajerska ekipa se je preselila spet med drugoligaše. Drobne je ostal zvest ekipi, z njegovo pomočjo se je moštvo vrnilo med prvoligaše, a potreboval je nove izzive. Leta 2010 se je preselil v Dobovec. V črno-belem dresu je potrdil renome golgeterja. V dveh sezonah je v prvenstvu dosegel 48 zadetkov, a več kot do četrtega mesta zdaj serijski državnih prvakov ni uspel pripeljati. Ustalil se je tudi v reprezentanci, kot bomo kasneje videli. Napočil pa je čas, da se preizkusi v tujini. Izbral je Cipar, kjer je več kot upravičil pričakovanjam, saj se je po krajši izkušnji v Franciji spet vrnil na otok. Ob povratku v Slovenijo je iskal ekipo, ki bi se borila za naslov državnega prvaka. V drugi polovici sezone se je pridružil Mariboru, a se je pot vijoličnih končala v polfinalu. Tolažilna nagrada je prišla na tekmi za tretje mesto. Še enkrat je poskusil napadati naslov prvaka z Dobovcem. Neuspešno je pa serijsko polnil nasprotnikove mreže. Preden se je vrnil v domačo Sevnico, je nastopil tudi v dresu Ivančne Gorice, kamor ga je privabil nekdanji slovenski reprezentant in dolgoletni legionar Jože Gačnik. V zadnjih sezonah pa je krmar Sevnice, s katero je bil pripravljen igrati tudi v drugi ligi. Drobne pa ni bil le izvrsten klubski igralec, ampak je svoj pečat pustil tudi v dresu z državnim grbom. Prvi vpoklic je dobil na gostovanju, ki ga nihče ne bo pozabil. Slovenija je odšla v Iran, prvi gol pa je dosegel proti Andori. Sledilo jih je še 21, zadetkov namreč, vse do zadnjega proti Poljski leta 2013. E morde i okazja niestety. 1-1 pojawił się kilka sekund temu na parkiecie Sebastian Drobny, no i trafił do siatki Bartomeja. Igral je na dveh evropskih prvenstvih. Z resnim pristopom in športnim življenjem je pri 37 letih eden starejših prvoligaških igralcev, a še vedno trn v peti vsem nasprotnikovim obrambam. Tudi tokrat je bilo glavno sevniško breme na ramenih kapetana Drobneta. Ko je njegova domača ekipa na zadnje igrala polfinalu pred 10 leti, je nastopal v tujini. Poglejmo si, kako se je odvil tokratni obračun.
Kapetan Drobne je začel serijo 6 metrov, ko vratih je bil Logar, izbral je svojo levo stran, Drobne pa je udaril po sredini. Oplast je začel slabo, Govekar je prebral namen Šturma in Sevnica je imela prednost, a do konca so bili še 4 udarci na vsaki strani. S kirurško natančnostjo je žogo v stičišče vratnice in prečke poslal Pirc, za rdeče pa je odgovoril Lah. Čakalo se je na napako enih ali drugih, v tretji seriji pa sta bila uspešna oba izvajalca. Zanesljiv je bil tudi Račič, Oplast je bil vse bolj pod pritiskom, zdaj napake Kobarici niso smeli več storiti. Urbančiča ni zmedla menjava na golu, suvereno je ukanil Pajiča. Tudi Oplast se je odločil za menjavo na vratih, veteran Krivec je hipnotiziral Martiča, podaljšanje pa je na to zagotovil Kovačič. Psihološki vidik se je prestavil na stran Oplasta, Pipan je zadel za Sevnico, le malo pa je manjkalo, da bi domači proslavljali. Žoga je za las prečkala golovo črto ob udarcu Lebana. Na to pa je sledila odločilna serija. Podlesnik ni slabo udaril, a je Krivec odbil in na to kar sam prevzel odgovornost. Odločil se je za udarec v svojo levo stran, Govekar sicer ni bil daleč, a ni uspel preprečiti žogi pod mrežo. Po 7 letih se Oplast vrača v polfinale. Prvo bom čestitil za polfinale. Lahko rečem, da sem ponosen na naše dečke, da gledam vse, kar se dogajalo na prvi tekmi. Danes spet so nam enega igralca poškodovali že drugo letos, tako da pač očitno, ampak očitno so 10 imeli oni. Pač jaz sem kakorkoli ponosen na svoje fante, dali so vse od sebe, res so se borili. Točno tako, kot smo pričakovali, težka tekma, vedno je to težka tekma. Trenirali smo tudi penale. Srečo smo imeli danes več kot Sevnica, tudi oni bi lahko zmagali. Ampak na koncu smo mi v polfinalu. Izjemno izdatna je bila prednost Bronxa pred povratno tekmo za obstanek oziroma napredovanje proti Oplotnici. 10 neulovljivih zadetkov, vendar so Primorci tudi na tej tekmi želeli zmagati in dostojno zaključiti sezono, od katere so pričakovali več kot boj za obstanek. V prvem polčasu smo videli 4 gole, 3 od teh v mreži domače Oplotnice. Lepo kombinacijo podaj na prvo je v 14. minuti zaključil Stanič. Oplotnica je preveč tvegla globoko na svoji polovici. Bronxi so prestregli žogo na robu kazenskega prostora in lahko delo je čakalo Cupina, 2-0. Bronx je na 3 povišal svojo prednost v 18. minuti, ko je zadel Stanišić. Oplotnica pa se je predstavila v boljši luči kot na Primorskem. Na prelomu polčasov je uspela celo priti do zaostanka le enega zadetka. V prvem delu je mrežo rumenih zatresel Gorinšek, Jakob pa je zadel v 2. minuti nadaljevanja. V 32. minuti je Stanišić ukradel žogo in močno udaril ter Bronxom priigral znova nekoliko bolj otipljivo prednost. Nekdani član Dobovca Krivec je dosegel še zadnji gol Oplotnice v letošnjih tekmovanjih. Končni rezultat pa je postavil Marin Mandir. Meteorplast je po 6 metrovkah premagal Ekstrem 6-4. O polfinalu pa bo odločala 3. tekma, ki je na sporedu konec tega tedna. Med 4 najboljšimi je že Oplast, v Sevnici je ugnal Štajerce z 8-7, prav tako po 6 metrovkah. Bronx je potrdil status prvoligaša, Oplotnica ni uspela pripraviti presenečenja in bo na prvo ligo morala še nekoliko počakati. Po zmagi na prvi tekmi finala so se državne prvakinje odpravile na gostovanje v Pivko. Brez pravega naboja so bile domačinke igralke Košane. Štajerke so zmagale s 3-0 in bi si že na naslednji tekmi lahko priigrale nov naziv najboljše ekipe v Sloveniji.
Energija je bila prava, taktično smo bili boljši, bolj smo si želeli, nismo pregorelo želeli, kakorkoli, res, kot da je bila druga ekipa. Ja. Ste blizu naslova, torej samo še en korak osloči do tja, ste zelo blizu? Ja, vodimo 2-0 od zmagah, igramo doma, ena roka je na pokalu, ampak to nas ne sme vrč z nekega tira, pa da se prehit veselimo. Jaz sem danes presenečen, da je to tako, ker pač ne igraš finala državnega prvenstva vsak dan. Energija na včerajšnjem treningu je bila neverjetna. Škoda, ker nismo zamenjali dneve, da bi bila včeraj slaba, pa danes tako, kako je bilo včeraj, ampak pač ni šlo prije, to taki dnevi v športu pač. Veselo pa je bilo tudi v videm dobrem polju ekipa Lisjakov v 17. je drugič v zgodovini kluba, prvič je bilo leta 2016 osvojila naziv najboljšega moštva v državi. Sistem tekmovanja je bil ligaški brez končnice. Na 19 tekmah pa so bili le enkrat poraženi. Glavna kvaliteta, mislim, da je ta njihova klapa, povezanost, izven igrišč, druženje. Že prejšnjo sezono sem nekak kot pomankanje dojel to, da nekim igralcem manjka ta neka samozavest oziroma zmagovalna miselnost, tako da sem bil nekak razmišljen, če bomo to nekak popravili, da lahko posežemo po visokih mestih. Na začetku niso bile neki da bi rekel, apetiti po prvem mestu. Nekako sem si zadal cilj, da bi bili med prve tri, ampak kakor je šla sezona, pač naprej smo videli, da bi bili lahko prvaki in smo si rekli, zakaj ne bi pač zagrabili to priložnost, če jo imamo. Ne. Je definitivno vedno cilj biti prvak, ampak mogoče letos res nismo bili pred sezono kot neki favoriti. Nismo jih pričakovali, da bomo celo sezono tako dobre rezultate prikazovali, ampak ja, po prvih parih tekmah smo videli, da se da in ja, smo postali prvaki. Po zaključeni ligi v 13. konec tudi pri U17. Igra se še v preostalih dveh mladinskih kategorijah. Poglejmo si najprej v U15. Na sporedu je bila prva tekma finala in pa srečanje za tretje mesto. V boju za bron dobro kaže Ekstremu, ki bo v Kobarid odpotoval s tremi zadetki prednosti. Na finalni tekmi med Meteorplast Šitbarom in Slovenskimi Goricami si je prav tako zalogo 3 golov nabrala gostujoča ekipa. Slovenske Gorice iz Ljutomera odhajajo zmago 6-3. Pri U19 pa imamo na sporedu polfinale. Odigrana je bila tekma med Silikom in Meteorplast Šitbarom. Gostje so povsem nadigrali zasedbo z Vrhnike in imajo tako rekoč finale v žepu. Zalogo 8 zadetkov pričakujejo povratno tekmo. Srečanje Mlinšin Ekstrema se igra konec tedna. V aprilu pa 10. rojstni dan praznuje vrhniški futsal. Spomnili smo se, kako smo pred desetletjem obiskali mesto Ivana Cankarja, ko so svoj projekt zagnali z dvema mladinskima selekcijama, v 19 in v 21. Se vidimo v prihodnji oddaji. Na Vrhniki se že dalj časa igra nogomet. Konec koncev je v poletnem delu sezone tukaj eden največjih futsal praznikov. Pred časom pa je padla ideja, da bi začeli načrtno delo z mladimi. K sodelovanju je domačim navdušencem uspelo privabiti legendo Mileta Simeunoviča ter nekdanjega reprezentanta Senudina Džafiča, ki bosta letos trenirala vsak svojo ekipo. Začeli smo tukaj na Vrhniki s dvema selekcijama, v 19 po 21. V 21 bo vodil Senudin Džafič, jaz bom povodil v 19. Pač par ljudi je bilo tukaj okrog iz Vrhnike, ki imajo radi ta šport. Pač smo se dobili, smo je poklicali in se hitro zmenili in začeli to neko zgodbo. Ta projekt je nastal na temu vrhniškemu turnirju, ki se tam so oni z Miletom se pogovarjali. Potem sem se z Miletom usedla, vprašali, če sem zainteresiran, normalno, da sem. Če je zdrava uprava in ekipa, sem jaz tudi tako zraven, tako da tukaj tega ni bilo problemov. V letošnjih ligah bo za vas tekmoval v starostni skupini U19 in U21. Približno 30 fantov, nekateri se prvič spogledujejo s futsalom, je resno zagrizlo. Za uvod v sezono pa so se pomirili z Oplastom, kjer je na klopi sedel še en znanec članskih prvoligaških parketov. In danes že, bi lahko rekli, začasni gasilec tukaj Oplastove ekipe, poslali so vas na
tekmo v 21, čeprav boste v letošnji sezoni trenirali v 15. Kakšna sezona čaka Oplast v teh mladinskih selekcijah? Ja, danes sem uskočil kot en gasilec v bistvu. U21 bom imel, mislim, da primo Zorč, jaz bom imel, skrbel za selekcijo U15. Čez teden imamo en trening, v petek isto trening, tako da nedelja tekma. Fantje so resni zavzeti na treningih. Jaz mislim, da s takim delom bodo samo še napredovali. Premiero je spremljalo tudi lepo število gledalcev, kar kaže, da so na vrhniki lačni futsala. Najboljši recept za velik obisk pa je ekipa, ki je sestavljena iz domačinov. To so vse manj ali več domačini pa iz okolice Vrhnike. Iz Ljubljane, če kdo pride, pride samo tisti, ki študirajo. Cilj kluba je, da bi v prihodnosti imeli tudi člansko ekipo, a na poti do tja ne želijo pritiskati na mlade. Bom rekel, z nas začenjamo in počasi se treba dvigovati gor, ampak članska liga, to pride, to bo vse odvisno od njih, se pravi, če mislim od njih, od vseh nas, če bo tako, kaj treba, bo v dveh, treh letih bo to članska ekipa in upamo na vse selekcije. To nam je cilj, ampak počasi, korak po korak. In prvi, sicer zelo majhen, a nič manj pomemben korak je bil storjen. Za vas je v uvodni tekmi prvenstva uspel premagati Oplast ter s tremi točkami začel svoje prvo državno prvenstvo v starostni kategoriji U21.